Andrea, la croce un tormento, cioè, ma dati vedi che cosa c'è Andrea Freare, ti si esperza tutti chitaischi tisca, romani tisca, questo reggio sulle linee, dati vedi che cosa c'è. Kajas mora una rede, cioè da bi lo dio me ne gogorri, da bi kral tracciari, se mora mi alza o brit, allora che lero black nepo e ljubit, kaj mora una rede, mora gelo prebuta, kaj da jas na redim, trobentica moja, ču da bi jas zmagala, to ne področe, no. Jaz mislim, da moraš od Damjana Nurkata za vsete vprašati najbolj. Pa on se meni ne javi, jaz ga klicem, noči da se mi ne javi. Rekl, kaj me to ti hepa, kliče vsak dan. Pa bo se mi zdi neko homoseksualno zgodbo se hotel njim reči, pa ni bil za. Ne mi ti nekaj druga predlagaj, no. Zdaj to, da si jajca podriraš, pa ja. Na gnetu ljubi še premalj. Pa da mi istočasno, kaj bi to vrjel, lejte, čemu da bi se bril jajca, pa bi jo hrati po ljubo. Da bi istočasno to naredil. To je to zgodba. Mogoče to že. Pa bi to bilo to za slavo. Za tisto pravo slavo. Ja, za enkratno ja, pa bi mogel potem še delati na tem, da bi... Mislim, ko skozi jajca pri... Pa kaj slavo, Andre? Pa to boli, čuj, pa kaj ti si normalna, čuj? Kaj, pride te boli? Ja! Probi z depilacijo. To še pa bolj boli, to ti vse vup potegne, ne može otrok nikoli več vedeti. Kaj govoriš, trobentica, čuj? Pa kaj pa poleg tega, no, rečemo, da se zapustimo tudi psa doma za stvari. Kaj bi še jaz mogel, le tito, da bi nekaj vžgale neki ljudje, to ti je pa car. Kaj bi mogel jaz narediti? A ti si ekspert, ti si bila vse postod. Da, sem domač pornič posnetil. Domači pornič? Ja. Pa moja žena ne seksa z mano že 3 leta. Da vem, to je tvoj problem. Pa tudi če vi tam... Pa te ne ženo, se te me pora, da ne ženo. Kako to misliš? Skop. Ja ne vem, kakšno znano najs, ne. Pa kaj s tabo? Pa kaj s tabo? Televizijska voditeljca. Pa kaj bo si, pa kaj bo si, on je ponosen na mene, čuj. Da sem že 15 let z isto žensko skos. Kako to misliš? Kako misliš? Kom? Kako misliš? Ti se zelo slavi, ti mene sprašuješ, kaj? Ampak ženo, pa ni vredno, kaj? Da mi je prepričal, da počeš seksa z mano. Da je ženo, pa je kar normalno, da se seksa z njo. Sam čudno, ne, pre meni to ni normalno, mogoče pa to novica. Moja bi počeš, da počeš seksa v ženo. Ja, mogoče pa to. Da bi to naredili, čuj? Ja, pa ne, dajmo to naredili. Pa je vi to prišli poslikat, pa to? Seveda. Pa sem sam njo videlo, čuj. Mene se ne bo videlo. Ona gre na mene, gor mene ni, jaz kaj diham, čuj. Jaz sem šterica, pa kaj tak skače, si malo nora. Mene glava, boli vam fuzbal, pusti me na miru, čuj. Kaj, ti bi bil zvezdnost? Ja, superstar, jaz sem bil. A to ni vreja ta seksna, kaj? Da pa nekaj, končajmo z neko idejo, no. Kaj naj naredil, lej? Pripravljen sem na vse, čuj. Na vse ste pravi. Ja, kaj je tisto, da bi užgalo zares? Zdaj se me pravi, moram pravi. Ja, pa koga vam vprašam drugega, če ne? Ker vsi se vse poskusili. Vsi se vse poskusili, že? Pa se to ti govorim, ne nič ne užgeveč, tudi Sloveni. Zdaj nisem se pred parlamentom usral, so rekli bravo, samo nič novega. Nije se vsi serijemo v parlamentu, ni šlo skozi. Kaj naj naredno, hitro povej. Hitro povej, no. Kot geosko, z mislico, seksualno, kar koli mi povej. Pa to tudi ni nas več. Tudi ni že šlo. Vse, kar mi predlagaš, ni popolnoma nič ne rovno. Pa to ženo še najboljša stvar. V bistvu je to še najboljša. Na končno ženo, končno se rukneva dole, čuj. Na vodni posli. Ja. Štirica skači, čuj, skači. Da poči pojsla, čuj. Evo, to. To je to? Ja. Andreja Fre, čuj, hvala ti, da si prišla sem še meni malo. Ja. To je pa kdaj to v petek, to naredimo v petek. Ja, lahko. Ja, ti povek, da imate na urniku seks, ne vem. Ja, nikoli, kam imam na urniku, čuj, kaj stavo? Mene skozi glava boli, čuj. A ne njo? Mene boli, se smišljujem na me. Za njo me boli, čuj. Ona pa skozi pri susedu, pa pri fotelju, se nekaj preganja okoli. Pa dobro, pa ona rihta stvari ti. Ne vem, kako rihta, pa klej, zdaj to mi ima govorila, pusti nekaj ona rihta. V petek ti prideš okoli, ti to mi tako vej. Ti mi povej, kdaj si najbolj, ne? Ja, cel dan, jaz sem cel dan ko elektrika, čuj, jaz ko na klopiš delam, čuj. Ja, pa počas tam, ko ostanemo, pojimo zadnje. Se pravi, treh, se lahko vidimo za v treh. Ja, tako. Pa naslov, Mariboričan, končno seksa svojo ženo. Okej, zmenjeno, spopriti mi jajce. Pa kaj govoriš, Andreja Freje? Pa ne moreš se tako govarjati, čuj, pa to boli. Moram malo vse slakati, tako. To bo drugi del, čuj, Mariborčan iz Beh, čuj, Jezus Kristus, ne more verjeti. Treba graditi kariero postupno, ne? Bravo, še kaj razmišljam, še ob koncu, da ti rečem, ne?
Ona nešto izvede. Ona mene ne uzburja, već je to moja žena. Ja vam ti se rekao da se skos na elektrenu. Ja, pa ne znam jo! Ja, pa sve sam ti predlagala da bi skos na elektrenu. Ja, pa ne upam, Joel! Prema na mene, gorši lapa, da mi... Ču, nja, vem koja bi narijela, ne, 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 sam pridi, pa se moškaj propi. Stari, ne ti pomoći. Pa kaj go pa... Skos na izgovor me za svaku stvar. Pa kaj govoriš? Predlagamo da seks sa ženom, seks sa ženom. Predlagamo da skup drugim... Pa kaj govoriš? Da, s drugim i ne. Pa kaj govoriš? Ja, ne. Pa bom seks sa ženom, dobro te. Čestamo, lako će čeći. Čestamo, evo. Za slavo je biti što to razgiram, no. Ha, a to pa ne? Ne. Hvala Bogu da ne, čujte, hvala Bogu. Čuj, lepo zdravo, dragi gledalci. U petek ob treh izvedemo tudi performance, tudi ja, inštalacijo, ne? Ja, ja. Umetniško bo, pa bo zelo lepo, ja. Umetniško. Artistično. Ja, ja, okusno. Ja, bravo. Ja. Da bo to objavljeno. Sledi te telefon. Ja. Andreja Frejer, hvala ti lepa. Mi pa, dragi gledalci, danes je bil... Zadnjič neznanka, ko pa to izvije, pa vse, pa kaj, čujem, vse sedem iz vodo pokupiš, ne? V naši basi, sedem iz vodo storija pride, ne? Pa to bomo v novo dal, da reči. V novo? Ja. Pa pravo, pa to, to bi delo, čujem. To bi smel izpoved potem. Dobro, te. Ne, za kaj se da trpel, pa sem mogo to narediti. Lepo zdrav, Štebika, ti se pa pripravi, čujem. Kar bo pač bo, ajde.